Gomorni studio. Drage poslušalke, dragi poslušalci, vsi, ki nas spremljate, lepo vas pozdravljamo in želimo kar najprijetnejši ta veseli dan kulture, 3. december, Prešernov rojstni dan, ki je bil določen tudi za dan nastopa na 4. koncertu cikla Kromatika. V času praznih auditorijev so nas glasbeniki znova prijazno povabili v svoj studio. Poslušate jih lahko v neposrednem radijskem prenosu in tudi v videoprenosu na Arsovi spletni strani ter na Facebooku. Predorkester se nocoj po več uspelih sodelovanjih vrača dirigentka Mojca Lavrenčič. Leta 2018 je z diplomo summa cum laude zaključila študij iz orkestrskega dirigiranja na Akademiji za glasbo v Ljubljani, od takrat se vse bolj uveljavlja. Z nami je tudi sopranistka Tereza Plut. Glasbenica je rojena v Kanadi, njena starša sta Slovenca, Tereza Plut, zdaj živi in ustvarja v Sloveniji. Sprva se je glasbeno izobraževala v Kanadi, diplomirala je na Kraljevem glasbenem konzervatoriju v Torontu, pozneje pa še v Evropi, na Visoki šoli za glasbo v Cirihu ter na Državni visoki šoli za glasbo v Stuttgartu. Posebej se posveča samospevu in se zauzema za promocijo te ustvarjalnosti kot producentka dogodka Spev Slam. Z radijskimi simfoniki redno sodeluje že več kot desetletje, nastopala je v Mozartinah in Kromatiki, kjer je med drugim sodelovala pri krstni izvedbi kantate Artemis Janeza Matičiča in v Mozartovem Rekvijemu. Posnetek nocojšnjega koncerta bomo posredovali euroradijski mreži EBU. Predvajanje so že napovedale radijske postaje v 5 državah. Španski nacionalni radiji, nemški radio Kultur ter bolgarski, korejski in portugalski radio. V času zapiranja meja in glasba te meje presega, in kako to bolje potrditi kot znamenito skladbo Lučana Berija, ljudske pesmi. Modernistični skladatelj se je leta 1964 odločil, da ustvari povsem drugačno glasbo, kot jo je snoval do takrat. Starih plošč ter iz antologije ljudske glasbe in svojih spominov je zbral 11 pesmi iz Združenih držav Amerike, Armenije, Francije, Sicilije in Sardinije in iz Azerbajdžana. 2 pesmi La Donna Ideale in Balo pa sta njegovi lastni mladostni uglasbitvi. Želel je preseči okvire običajnega prirejanja ljudskih pesmi za glas in klavir. V njegovem pesemskem ciklu imajo glasbila pomembno nalogo barvanja, komentiranja in iskanja ekspresivnosti različnih kultur, iz katerih izhajajo napevi. Lučano Berijo je leta 1973 pripravil različico ljudskih pesmi za glas z orkestrom. V našem nocojšnjem koncertu, ki ga vsi z največjim veseljem pričakujemo, bomo slišali prvotno obliko, v kateri bo ob sopranistki Terezi Plut zaigralo 7 članov simfoničnega orkestra RTV Slovenija. Z največjim veseljem jih predstavljam Milena Lipovšek flauta, Jure Hladnik klarinet, Valentina Moska viola, Igor Mitrovič violončelo, Sofija Ristič harfa, Petra Vidmar tovkala in Jernej Šurbek tovkala. Poslušajmo ljudske pesmi za glas in 7 glasbil Lučana Berija. Zasedbo vodi dirigentka Mojca Lavrenčič. Thank you.
color of my true love's hair. His lips are something rosy fair, the sweetest smile and the kindest hands. I love the grass whereon he as I wander out under the sky, how Jesus our Savior did come for to die for poor ordinary people like you and like I. I wander as I wander out under the sky. When Mary birthed Jesus, 'twas in a cow stall, with wise men and farmers and shepherds and all. But high from the heavens a star's light did fall, the promise of ages it then did recall. If Jesus had wanted of any wee thing, a star in the sky or a bird on the wing, angels in heaven for to sing, he surely could have had it, 'cause he was the king.
Jan, I'm losing, Jan, I'm losing, Jan, come to Lord, shake your Jan, I'm losing, Jan, I'm losing, Jan, come to Lord, shake your Rossignolé du bois, rossignolé sauvage, apprends-moi ton langage, apprends-moi à parler, apprends-moi la manière, comment tu veux t'aimer, comment tu veux t'aimer, comment tu veux t'aimer, je m'en vais vous le dire, faut chanter des aubades, 2 heures après minuit, faut lui chanter la belle, c'est pour vous réjouir, c'est pour vous réjouir. On m'avait dit la belle que vous avez des pommes de renette qui sont dans votre jardin. Permettez-moi la belle que j'y mette la main, que j'y mette la main. Non, je ne permettrai pas que vous touchiez mes pommes. Prenez d'abord la lune et le soleil en main, puis vous aurez les pommes qui sont dans mon jardin, qui sont dans mon jardin. Keep
Thank you.
Malheureux qu'on n'a pas, non, malheureux qu'on n'a pas, malheureux qu'on n'a pas, non, malheureux qu'on n'a pas, qui n'a pas de boulot, qui n'a pas de boulot, tradera la deridera, la deridera, la deridera, tradera la deridera, la deridera, la deridera. Tradera la deridera, la deridera, la deridera, tradera la deridera, la deridera, la deridera. Look at me.
Ob tako čudovito izvedeni glasbi smo prevzeti in hvaležni. V teh čudnih časih nas uživo izvedena glasba še posebej ponese do neba. Spoštovane in spoštovani, poslušali smo ljudske pesmi za glas in sedem glasbil Lučana Berija. Izvajalci so bili Tereza Plut, sopran, ter naslednji člani Simfoničnega orkestra RTV Slovenija. Milena Lipovšek flauta, Jure Hladnik klarinet, Valentina Moska viola, Igor Mitrovič violončelo, Sofija Ristič harfa, Petra Vidmar tovkala in Jernej Šurbek prav tako tovkala. Večer z glasbeniki, člani Simfoničnega orkestra RTV Slovenija, nadaljuje pihavska sekcija našega orkestra. Slišali pa bomo serenado številka 12 v C-molu za pihala Wolfganga Amadeusa Mozarta. Serenada je izraz za večerno glasbeno razvedrilo v življenju na dvoru ali pa za glasbeno podoknico. Tej lahkotnejši zvrsti je dal Mozart v serenadi v C-molu nekoliko temačnejši značaj. Svojo serenado je v nekem pismu očetu imenoval z nemško-francosko skovanko Nacht Musik. Noben drug skladatelj ni znal svetlobe in teme, drame in humorja, kompleksne in preproste glasbe preplesti tako spretno kot prav Mozart. Prvi sonatni stavek njegove serenade za pihala se odvija v tem krhkem ravnotežju lepote in napetosti. Drugi, prav tako sonatni stavek, še najbolj sledi tradicionalnemu vzdušju serenade, posebej zahteven pa je tretji stavek s kanonom, v katerem Mozart razvija gosto in natančno premišljeno polifonijo. Finale v obliki teme in variacij ohranja temačnejši značaj, ki pa ob koncu vendarle zasveti v pomiritvi C-dura. Poslušali bomo torej serenado številka 12 v C-molu za dve oboji, dva klarineta, dva rogova in dva fagota, Kehl 388, Wolfganga Amadeusa Mozarta. Članom Simfoničnega orkestra RTV Slovenija bo dirigirala Mojca Laurenčič. Inštrumentalisti bodo Irmgard Anderl Kreiter, prva oboa, Nina Tafi, druga oboa, Jože Kotar, prvi klarinet, Bernard Belina, drugi klarinet, Damir Huljev, prvi fagot, Stanko Koren, drugi fagot, Mihajlo Bulajč, prvi rok in Franci Šuštar, drugi rok. Poslušajmo. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Mozartova glasba nas vedno razveseli. Nocoj je bila to serenada za pihala v C-molu, Kehl 388. Dirigentka Mojca Lavrenčič je pri tej odlični izvedbi dirigirala naslednjim članom Simfoničnega orkestra RTV Slovenija, oboistkama Irmgard Anderl Kreiter in Nini Tafi, klarinetistoma Jožetu Kotarju in Bernardu Bellini, fagotistoma Damirju Huljevu in Stanku Korenu ter hornistoma Mihajlu Bulajiču in Franciju Šuštarju. Zahvaljujem se glasbenikom za odličen, čudovit koncert, uživo izveden tukaj v studiu 26 Radija Slovenija. Vsem, ki ste nas spremljali, hvala za pozornost. Lahko ste še enkrat doživeli uživo, da glasba pomirja, navdušuje in nas vodi naprej v lepše čase, ki bodo prišli, verjamem, da bodo prišli. Spremljali ste nas in upam, da nas boste spet kmalu. Od vas se zdaj poslavlja ekipa, ki je pripravila nocojšnji koncertni prenos: Miranka Zafura, Martin Florjančič in Jože Lap ter Matjaž Šercel in Blaž Kumše, ki sta poskrbela za spletni video prenos. Producent je bil Žiga Stanič, povezovalka sem bila Lidija Hartman, urednik je Primož Trdan. Hvala, da ste bili v naši družbi. Lep večer še naprej in ker smo že v decembrskem času, vam ekipa skupaj z glasbeniki želi kar se da lepe decembrske dni. Obrnite se k glasbi in jo poslušajte. Je vredno.